Ja, jaz sem vodila tekmovanja že 3 leta, no leto se je moje 4. leto in moram reči, da smo res vsi kot ena velika družina. Vse si povemo. Kdo je pokoril toste? Se nisem jezen, ne? Sam rad bi pa vel, kdo je bil, ne? Tako da ne me zdaj pač gleda tu, pa samo pač nekdo pove, ker mislim, vse zapre, pa vse, pa tu dela, ne, recimo, ampak to bi moglo, tu not je Fedra, to bi moglo tak. To bi se moglo samo odpreti, ne? Koliko jaz vem, ne? Ne bi po imenih sem bila, no, mi smo zadnja, ne, koga uporabljala, ne? Ja, ne. Nisem bila jaz, če se sledovi šunke, jaz sem vegetarijanka. Kaj vama pomeni zot? Kaj nama pomeni zot? Mislim, meni kar vse, ne? Družina, kaj to je? Zot. Ja, nekateri imamo druge prioritete. Jasno. Ja. Kaj nama zot pomeni? Zot, ja. Ne, tako. Mama tak, se veš, če je tak, ne vem, šola tukaj, zote nekje. Bova se še pogovorila, dobro, da? Malo o tem, koliko ekipa to bom jaz. Ja. Pomagamo si. Kje imam to ekipo? Ekipo, boj, preveč isto, preveč papirja, pa vsako leto je isto. Samo vedno za vse. Bog. Pač. Kje je moj toast? Kje je moj toast? Spet sama za vse, pač. Odlično sodelujemo. Torej, kako se mi med seboj razumete? Ja, pa tak. Odvisno do sebe, no. Z Mitjo, na primer, sem vam super, on je the best. Znač pa ne vem, tak eni se ful tak hitro razjezijo, tak za brez veze, pa tak razdražljivi so. Kot da lahko grem na WC? Halo, daj malo se sprosti, no se pa da imaš neko ful pomembno vlogo za delati. Pa eni, ko pa dejansko delamo, pa stojimo na mrazu, Petr, zunaj, ne? Nas pa se pol, na primer, niti hvala ne slišimo, niti hvala ne dobimo. Eni pa sedijo na toplem, pa lahko spijo lepo, pa imajo... Oni pa so pol, ne? Mama se radi. Kako jaz ne maram teh ljudi. Kako so naporni. In kaj imaš najboljšo delico? Jaz sem najboljšo vodja tekmovanja. Ja, kdo pa ti jo je dal? Mislim, vsej vsi vemo, da sem najboljša vodja tekmovanja, tako da ni važno, kdo mi jo je dal, če sem si jo sama kupila. Sporočilo je tako isto, ne? In se veste, noben zot ni zot brez karaok, hit it! In ko si sam. Mislim, jaz nimam časa jesti, imam toliko, da imam... Jaz si pa malo toaster.